Dragi vsi današnji gostje, v imenu organizatora današnjega dogodka, to je Mladinskega centra Prlekije, Pokrajinskega centra nevladnih organizacij in Mladinskega sveta Ljutomer, vas prav vse lepo pozdravljam. V naši sredini še posebej izrekam dobrodošlico današnjemu izvajalcu in predanemu čebelarju, velikemu zaščitniku mladih in nevladnega sektorja ter podžupana ljutomerske lokalne skupnosti, gospodu Janezu Vencel, in mu ob tej priložnosti podaril spominček. Spoštovani, vsi prisotni, želimo vam prijetno počutje in vas po dogodku vabim, da se še družite in pokramljate. Ravno tako ste tudi v nadaljne vabljeni na naše dnevne, tedenske in mesečne aktivnosti. Hvala za pozornost. Sedaj pa predajam besedo gospodu Janezu. Hvala. Spoštovani vsi zbrani, lep pozdrav tudi iz moje strani. Jaz sem Janez Vencel in sem čebelar, kot je že napovednica povedala, na pobudo Mladinskega centra in Mladinskega sveta Ljutomer sem pripravil eno takšno prezentacijo o osnovah čebelarenja v Sloveniji in seveda o sami organiziranosti čebelarstva v Sloveniji. To gre sicer za osnove, vidim, da ste vsi bolj ali manj niste čebelari, tako da to ni za čebelarje, ki večinoma že to, kar bom povedal, tudi vejo. To na sliki je čebelarski dom Čebelarske zveze Slovenije, to je Brdo pri Lukovici in seveda čebelnjaki. V tem domu je tudi gostinski lokal, trgovina, je tudi prenočišče, sedaj pa bomo laboratorij, sedaj pa bomo še predelali eno nadstropje v wellness in medeno masažo, tako da se bote lahko tudi deležili. Lahko vas takoj na začetku, da ne vam pozabil, povabim jutri, pa pojutrišnjem, to je 15. in 16. je tudi čebelarski sejem v Celju. Poleg tega sejma poteka na sejmu v Celju tudi še trije drugi, in sicer Flora, Fauna, Altermet in Poroka. Z vstopnico na čebelarski sejem pridete tudi v vse ostale tri sejme, tako da si lahko ogledate in seveda vljudno vabljeni, pa bote se tam tudi mogoče kaj več informirali glede samega delovanja čebelarstva in čebel v Sloveniji. Čebela spada med žuželke in sicer v rod Apis in je danes znanih 6 čebeljih vrst, to se pravi orjaška čebela, pritlikava čebela, črna pritlikava čebela, azijska čebela in medonosna čebela. Zdaj vmes, karkoli bo katerega zanimamo, me lahko prekinete, vprašate, če vas kaj zanima, tako da vam seveda koliko bom imel to znanje tudi povedal in razložil. Poznamo 28 različnih ras medonosne čebele in jih delimo v 4 skupije, to je temne čebele severne in zahodne Evrope ter severne Afrike, čebele Balkana in drugih območij, čebele Bližnjega vzhoda in tropske čebele. Čebelari v Sloveniji čebelarimo le skrajinsko čebelo z znanstvenim imenom Apis mellifera, karnika, čebelarjo imenujemo tudi kranica ali sivka. Rodna dežela kranice je prav Slovenija, torej gre za slovensko pasmo, ki je tudi mednarodno priznana in zaščitena, je druga najbolj razširjena pasma čebel na svetu. Kot pasma Apis mellifera karnika je priznana od leta 1879, to se pravi že kar nekaj let.
V Sloveniji je ta naša čebela zakonsko zaščitena in lahko čebelarimo le s to pasmo. Slovenski čebelari to počnemo seveda s ponosom, saj gre za našo čebelo in se radi z njo tudi pohvalimo v svetu. Kranica je precej temna in ima na oprsijo rjavkasto sive tlačice. Zadkovi obroči so skoraj črni, porasli s sivkastimi tlačicami, rumene barve ni. To, ko riše po šolah, vrtcih, rumene čebele, to ni, to so ose, pa je italijanska čebela. Na slovenski čebeli ni rumene barve, je črna, siva in rjava barva. In ima tudi izrazito dolg krilček, v svetu je znana kot zelo kakovostno živalna in mirna žuželka, zaradi tega je tudi tako razširjena in jo seveda uporablja skoraj da po celem svetu. Da je kranjska čebela tako znana in priznana v svetu in da smo Slovenci narod čebelarjev, smo lahko zahvalni našim prednikom, ki so slovensko čebelarstvo zaznamovali in ponesli slavo naše kranice v svet. Najbolj so, najbolj smo ponosni na Antona Janša, to ne gre za Janeza Janša, ki je Anton Janša in nista v sorodu. Rodil se je 1734, umrl 1773 v Žirovnici na Gorenjskem, leta 1760 se je kot prvi v zgodovini zaposlil na Dunajskem dvoru, to se pravi, da je bil že takrat avstro-ogrski čebelarski učitelj zadolžen za celo cesarstvo ali Avstro-Ogrsko, tedanjo Avstro-Ogrsko. Napisal je dve knjigi, 1771 je šla knjiga Razprava o rojenju in 1775 knjiga Popoln nauk o čebelarstvu. Še sedaj se kar nekaj teh njegovih navodil in ugotovitev uporablja v današnjem čebelarstvu. Kot prvi je odkril, da se matica spraši v zraku in da so troti samci, ki oprašujejo matico. Kot prvi je tudi uvedel oziroma pričel z prevažanjem čebel na pašo. Gojil je čebele v pripravljenih in urejenih posodah, to se pravi v panjih. To je ena fotografija čebeljega gnezda v naravi, seveda poleti, pri nas mogoče še tukaj se da dobiti, ampak ko pride zima po naslednje leto, teh čebel v naravi več ni, ne prezimijo, ne preživijo. Čebelarjenje se je najprej pričelo v stoječih panjih, izdolbenih deblih, namenjenih za gojenje čebel, na to je človek panje izpolnjeval in jih izdeloval iz slame, protja, desk. Tu imate dva koša, recimo, v današnjem času mogoče še pobiramo za, uporabljamo za pobiranje rojev, nekdaj pa so v takih koših čebele vzgajali. Seveda so jih pozneje mogli satoje potrgati, ker je to sat v tem panju v notranjosti prilepjen na steno in so tako tudi uničili veliko čebel in seveda. V začetku gojiteljskega čebelarstva na Slovenskem so slovenski čebelari uporabljali panj imenovan kranič. To imate dva kraniča. Kraniču čebele gradijo satje tako, da ga pritrdijo na strop. Ti panji imajo nepremično satje. Isto kot tisti koši in tudi v teh panjih je satje nepremično. Iz teh časov je tudi posebnost poslikavanja panjskih končnic. Danes čebelari čebelarimo predvsem v dveh tipih Sloveniji. V dveh tipih panjo, s premičnim satjem, v skladovničnem in nakladnem. Tu imate fotografijo otvoritev učnega čebelnjaka v pri osnovni šoli Bakovci. Čebelari uporabljajo tudi prevozne čebelnjake za prevoz čebel z pasišč na pasišča. Kot sem že povedal, je že v času Janša, to se pravi 1770, pa tam se je začelo s prevažanjem čebel, seveda takrat koničih, kraničih na vozovih in s konjsko vprego, sedaj pa seveda slovnjaki, traktori in to. Rojenje.
Je naravno razmnoževanje. To je eden od rojev na moji parceli, moj roj je bil to. Maja in začetka junija čebelja družina doseže vrhunec razvoja. V panju narašča število čebel, zaradi tega začne primankovati prostora za širjenje gnezda, zaradi tega čebele zgradijo matične nastavke, ki jih matica zaleže. S tem se začne vzreja novih matic. Še preden se izleže prva matica, stara matica izleti iz panja. Se staro matico iz panja odleti tudi cirka 1/3 čebel. Pomembne medicinske paše na cveticah, prva spomladanska paša so črni telog, žafran, zvončki, trobentice, spomladanska resa, navadna leska, vrbe, topoli, med bolj pomembnimi je divja češnja, ki je tudi na fotografiji, pa tudi sadno drevje. Pomladna in poletna paša je regrat, oljna ogrščica, divji kostan, robinja ali akacija, lipa, pravi kostan, sončnica, travniško cvetje, detelje, facelija. To je ena lepa akacija na fotografiji z lepimi cvetovi. Jesenska paša, zlata rozga, jesenska vresa, meta, bolj pomembna pa seveda tudi pa malo več je tega, je pa ajda. Čebelji pridelki, kot prvo malo predstavo med. Med je gosto, tekoče ali kristalizirano živilo. Tu vidite dva primerka medov, shranjena v slovenskem zaščitenem kozarcu. To je kozarec, ki ga je oblikovala in zaščitila Čebelarska zveza Slovenija. Pod na dnu je matica in napisano Čebelarska zveza Slovenija. Čebela ga pridelajo iz medičine, tako da zgoščajo iz nje, sušijo vodo ter obogatijo izločki svojih zlez. To se pravi, čebele letajo po svetovih, nabirajo ta medičino, to medičino prinesejo v pan in seveda z izločki svojih zlez pozneje spremenijo v med in ga shranijo v sadovje. Med je nektarni ali cvetlični, manin ali gozdni in vrstni medovi. Med okrepi telo, je hiter vir energije, to se pravi hitro začne delovati, lajša prehladna obolenja, spodbuja rast kosti in zob pri otrocih, pomaga pri opeklinah, odrgninah, to mogoče malo bolj znano, malo manj znano, kakšne manjše rane se namažejo lahko z medom, se prej zaceli, opekline, tako da ima več učinkov. Če ne bi jedel medu, bi umrl 40 let prej, je izjavo Pitagorov. Zadalovina ali propolis? To imate na fotografiji propolis, to je te, ko čebele zadelajo vse luknje. Snov za predelavo propolisa čebele nabirajo na smolnih delih rastlin, to je topol, kostan, smreka, breskev in vseh rastlinah, seveda, kjer proizvajajo smolo. Nabrano smolo prinašajo v koških zadnjih nožic. Na to jo predelajo z izločki svojih žlez. S propolisom zadelajo sleherno špranjo v panjo, rabijo ga predvsem zaradi tega, da pan obvaruje pred mikroorganizmi in vremenskimi vplivi. Deluje proti bakterijam, virusom in plesnim. V ljudski medicini se uporablja za zaščito kože, sluznice v grlu, ustni votlini, dlesni. Je naravni antibiotik. Matični mleček. To so prav priprava oziroma pan, kjer imajo za pripravo tega matičnega mlečka, za pridelavo tega matičnega mlečka. To so te koš matičnjaki, v teh matičnjakih je ličinka, ko če matica znese jajčece, čebele pripravijo to hrano matični mleček in po nekje tretjem dnevu se ta matični mleček pobira
seveda tudi vse ročno. Odreže se ročno z leseno žličko in se pobira in shranjuje. Je hrana, ki jo pripravijo mlade čebele za krmljenje matične ličinke in matice. Matično mleče, kot zamemo iz matičnjaka v tretji do četrti dan, zavira proces staranja organizmu, kot sem vam že prej povedal, zavira staranje kože, pospešuje presnovo, uravnava delovanje telesnih žlez, zdržuje normalno delovanje živčnega sistema. Ogrožene čebele. Čebele ogrožajo različne bolezni, škodljivci, sovražniki, razne zastrupitve in tudi neustrezni čebelarski posegi. Tako da ne bomo rekli, da so vse samo drugi krivi, tudi za svoje čebelarje smo najbolj odgovorni, seveda čebelari, seveda pa tudi ostali morajo biti pozorni na to, da ne ogrožajo čebele. Bolezni čebele držine so nalezljive ali kužne, zajedavske pa ne nalezljive. Najnevarnejša nalezljiva bolezni so huda gnojloba, ki jo povzroča bakterija, okužene ličinke odmrejo, gnijejo in se spremenijo v lečljivo smrdečo maso. Izlega se vedno manj čebel, zaradi tega držina propade. Povzročitelj se spremeni v sporo, ki je zelo odporna, se preživi tudi več desetletij. Recimo, če kdo ne preneha čebelariti zaradi te gnilobe, po 30 letih, to je bilo lanskem letu primer v Križevcih, po 30 letih je dal čebele in ta gnilob je ponovno imel gnilobo. Zaradi tega je potrebna previdnost pri nabavi opreme, seveda to je za mlade čebelarje, da pazijo, kakšno opremo si nabavijo, najboljše je seveda nova. Nenalezljive bolezni, to pa je prehlajena zalega, kot sem že tudi povedal prej, da ni pokrita, da je premalo čebel, da pride do mraza nenadnega. Pregreta zalega. Če je preveč čebel notri in se pregreje, če ni dobro zračenje, če ni dovolj čebel za zračenje teh in pride do pregretja. Odmrla zalega je vse te prejšnje, zaradi teh prejšnjih napak. Majska bolezen, ki se najpogosteje pojavi maja zaradi pomankanja vode, to je zaradi suše, zato moramo čebeljali nekje v bližini čebeljaka stalno imeti neki vir vode. Griža čebel, katera najpogostejši vzrok, dolgo prezimovanje in nepravilna prehrana. Najbolj trdovratna bolezen, ki povzroča čebelarjem gospodarsko škodo in je zajedavska bolezen čebel in zarege, povzročajo z očesom vidna pršica, imenovana varoza. To vidite v zalegi, najrajši je v trotovi zalegi, to vidite kar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 jih je v eni zalegi. V eno takšno tudi, da 40, ena ta pršica zleže jajce, tako da se zelo hitro razvijajo. Naša ta varoza prihaja iz Azije, zato naša čebela se sama ne more odpraviti te, ker azijska čebela pa to dela. Seveda je pa naša čebela bolj pridna in bolj prilagodljiva, pa bolj lahko uporabljaš za. Varoza se prehranjuje s hemolimfo, to je kri čebele. Odrasle samice varoj zajedajo na mehkih delih teles čebel. Samice izležejo v celicah z jajčeci, čebele zalega 2 do 10 jajčec. Razvojne oblike zajedavca se sajajo kri, bub in izlegajo se čebele. Čebelja družina zaradi tega slabi in brez pomoči čebelarja propade. Zastrupitve. Uporaba kemičnih sredstev za varstvo rastlin za zatiranje plevela in zatiranje rastlinskih škodljivcev v kmetijstvu močno ogroža čebele in ostale opraševalce. Pri tem moramo stremeti k temu, da se bodo v kmetijstvu uporabljali takšna zaščitna sredstva, ki ne bodo škodovala čebelam in drugim opraševalcem in posledično ljudem. Tu imam sicer eno fotografijo iz enega večjega sadovnjaka. Kmet in čebelar morate medsebojno sodelovati z roko v roke in sta odvisna eden od drugega. Čebelarstvo je poezija, kmetijstvo. Tako sem že prej pravil, da ti veliki kmetje oziroma kmetovalci se že nekak zavedajo, da brez čebel tudi ne bodo imeli pridelka. Dost večji pridelek je tudi v ogršici
če je nekje v bližini čebelar, ki to, da čebele oprasijo, te ovoga je dosti večji donos po hektarju. Tako da mi čebelarske zveze stalno podarjamo, da moramo nekak sobivati, delovati, skupaj se dogovarjati en za drugega, en drugemu v prid. Organizirano slovenskih čebelarjev. V Sloveniji čebelarimo ljubiteljski čebelari in manjše število poklicnih čebelarjev. Največji čebelar je bil pri nas Pisla, ki je lansko leto umrl. Ko je umrl, je imel nekje krok malo manj kot 6000 družin. Je pa pretežno, najprvo je bilo vzgaja matic, pa predelovanje matičnega mlečka, poznaje pa seveda propolis, vosek, pa med, ne, tudi. Samo glavni proizvod je bil zreja matic, pa proizvod matičnega mlečka. Tako da, seveda še sedaj otroci delajo naprej, redno je zaposlenih 8, poleti pa še 15 zraven ljudi. Kaj v Sloveniji je tako poprečno? Takih? Mislim, poklicnih čebelarjev. Poklicnih čebelarjev, ne bi rekel, da je zelo malo, recimo 2% od vseh čebelarjev. To pa je? Ja, okrog, v čebelarsko zvezo je včlanjenih okrog 8000. Čebelarja pa recimo še za ena tretjina več, ker se vsi niso včlanjeni v čebelarsko zvezo. Ne? Čebelari se povezujemo v čebelarska društva. Jaz sem v čebelarskem društvu Ljutomer. Regijske čebelarske zveze, tu je čebelarska zveza društva Pomurja, sedež je sicer v Murski Soboti, drugače pa ima pod okriljem 24 čebelarskih društev iz Pomurja. Potem pa seveda v Čebelarski zvezi Slovenije, katerega dom ste prej videli v začetku. Potem Mednarodni čebelarski zvezi Apimondija, lansko leto je bila v Ukrajini. Čebelarska zveza bila ustanovljena leta 1898, takrat je pričelo izhajati tudi čebelarsko glasilo Slovenski čebelar, ki izhaja še danes, lih sedaj se pogovarjamo, sedaj je na A5, pa sem imel pripravljen, da vzel vseber, ker imam tudi novega. Prvi je pa šel poskusni na A4 formatu, tako da bo večji, ker si dosta čebelarjev že malo starejših, pa tudi slabše vidijo, pa smo sedaj do konc leta bo poskusni izhajal, dobili si predsednike čebelarskih društev, pozneje pa bo seveda v tem času pa bo razprava, če bodo sprejeli novi obliko čebelarja, se bo šlo v novo obliko. Evo, to je čebelar nekdaj, čebelar danes. S čebelarskim pozdravom imamo tudi svoj pozdrav, naj medi. Hvala lepa, da ste me poslušali, dolgo ste zdržali, si se mi nam prvnete.